In sem slučajno naredil en ogromen hit svetovni, The Classroom se je imenoval, ki je imel tako 100 milijonov plus ljudi ga igrajo po celem svetu. In v bistvu si v razredu, tako top down si gledal in si mogel plonkat. To je bil point. Bil je en nerd v razredu, ki je poznal vse odgovore vedno. Imaš pa profesorja ali profesorco, ki se sprehaja po razredu in ti izkoristiš, tako ona ne gleda, tako šmugneš do tega tipa in pogledaš in priješ nazaj in prepišeš in potem si naredil level. In vsak level je bil, se je nekaj novega zgodil, da se ti lahko izkoristil to.